pozdravljeni v podcastu iz Centra Gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Oddaje bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da so vam oddaje všeč, vas ekipa iz Centra Gol vabi, da nas všečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku in YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Pozdravljen, nov center, nove oddaje, nove sezone. Zakorakali smo v leto 2022. Lep pozdrav, Jaka Biol. Dobar dan. Jaka, hvala, da si vzel čas v temle prehodnem tvojem obdobju. V eni od oddaj smo govorili o tem prehodnem obdobju, ti si trenutno v Sloveniji, tako da nam je uspelo posneti oddajo v živo. Prvo bi te vprašal, kaj ti počneš v prehodnem obdobju, pa bomo potem šla od tvojih začetkov, da malo spremenimo sam ritem. Ja, prvo sem vesel, da sem tu danes, da se malo pogovorimo o fuzbalu. Ja, lani mi je kar manjka to prehodno obdobje, to en mesec zimske pauze, ko sem bil v Nemčiji, ni bilo in smo igrali kar še po zimi, je bilo samo za praznike, ene tri dni fraj. To je, da zemi prav paše ta mesec, ko si malo doma, pa lahko delaš malo drugih stvari, tudi ne razmišljaš toliko o fuzbalu. Čeprav zdaj že pol moraš tudi drugo polovico dopusta, je že tudi namenjeno predvsem fuzbalu, da ne prideš na priprave nepripravljen. Ja, prvi del pa je čist za odmisliti malo. Malo sem tu delal od neke športe, ko jih mogoče ne bi bili lih veseli, če bi vedeli, kaj sem delal, ampak ja, smučanje glih ni priporočljivo, ampak nisem že zdaj ene dve leti, tako da letos mi je malo šlo in ja, sem zelo užival, tako da sem pripravljen na druge pol sezone. Verjamem, da slovenski nogometni prostor te zelo dobro pozna, sicer komaj 22 let, ampak že za sabo imaš 25 nastopov za reprezentanco. Bi pa jaz šel vse na tvoje tiste začetke. Zdaj, ravno si omenil smučanje, ne? Ti si na začetku vseeno to, kar smo se tudi na začetku, mislim, pred oddajo pogovarjala, gojil tudi želje ali pa interese po drugih športih, predvsem ravno po smučanju, ne? To drži. Ja, se pravzaprav kot vsak otrok, po mojem, noben ne ve od začetka, zakaj se bo odločil, ko je malo starejši, moraš vse sprobati prvo, da vidiš, kaj ti je všeč. In, ja, ampak pol, ko je enkrat prišlo do neke faze, ko se moraš resno odločiti, za mene nikoli ni bilo nekega resnega dvoma. Sem vedno vedel, da hoče nogomet igrati in sem tudi bil pol pripravljen narediti veliko, da bi uspel v svojih željah. In, ja, čeprav sem smučal tudi zelo rad, vedno mi to poletno smučanje na ledenikih nikoli ni glih ustrezalo. Zdaj pa malo manjka, ko dolgo ne smučaš, pa je neka strast, nek hobi, v katerem zelo uživaš pol in tudi se neko pivo na smučišču ali karkoli, ko pride zraven nekaj drugi experience, ne samo tisto smučanje. Ko govorimo o drugih športih, mi velikrat podarjamo, predvsem trenerji, ne, koliko je pomembna ta sama raznovrstnost, ti verjetno glavni, ne vem, moment, tudi ko se ti je zgodil, je bil ta, da si se odločil iti potem v Ljubljano, v nogometni razred. Se pravi, rečemo, da si v tem času že vedel, da želiš, se pravi, da je nogomet tvoja prva izbira, kar se tiče športa. Verjetno takrat še nisi pričakoval, da boš na tej točki, kjer si danes, kljub temu, da verjetno želel si pa. Ne. Kaj je botrovalo temu, da si se odločil za nogometni razred? Pa, kaj bo, v Dravograd. Dravograd je pa do drugo ligo, no, takrat lih mladinski, kadetski je nogometna šola pravzaprav in normalno nisem mogel ostati tam in sem mogel nek drug korak narediti, če sem hotel igrati prvo ligo in
Vedel sem, da če hoče nekaj narediti v fuzbalu, da ne morem igrati druge lige pri mladincih, kadetih in zato sem se odločil, da probam zabrav. Malo sem tudi razmišljal nekaj časa o Domžalah, ampak sem zelo vesel, da sem se odločil zabrav v tistem obdobju. Bilo je čez železniško progo od Šiške in polko sem enkrat vedel, da hoče igrati prvo ligo, ni bilo veliko nekega več dvoma v glavi, kam bi šel v šolo in normalno sem se odločil za nogometni razred. Kar mi tudi sploh ni žal, dal mi je veliko, tudi drugi stvari, ne sem neke izobrazbe in mi je bilo tudi kasneje veliko lažje, ker vseeno sem šel to iz doma, ne sem iz Koroške, iz malega mesta in niti mesto, no. Ampak ja, v največje slovensko mesto in to mi je tudi pol kasneje, ko sem šel enkrat v Moskvo, so mi veliko dala tista 3 leta v domu in sem živel v domu z drugimi sošolci in takrat ni bilo nobenih punc, nisem razmišljal nače o drugih stvarih, ko pa sem v fuzbalu 3 leta tam in sem tudi najbolj napredoval, treniral sem pa res velik. No, ti neverjetno ne veš, ne, takrat, ko si se ti odločil za Bravo pa Domžale, sem nisi bil trener kadeto v Celju, ne, pa fest pritiskal Pušnika, ne, kako dobro reče, tudi da prideš v Celje, verjetno si tudi to vedel, ampak ni bila tista opcija, da bi se takrat srečala. Je pa zdaj, ko si omenil nogometni razred ali pa ko sem ga jaz omenil, ne, mi smo imeli goste tukaj, smo posebej predstavljali ta nogometni razred. Tudi z Saro Agreš pa z Balkovcem Juretom smo govorili o tem, koliko je že takrat se igralec navaja na nek profesionalen način življenja. Lahko rečeš, da si ti dobil podobno izkušnjo, da je to zelo velika razlika do tega trenutka, kar si ti v klubu doživljal? Pa ja, ampak jaz vseeno mislim, da je to osebna stvar. A se ti odločiš, da boš možnost imaš posod biti profesionalen, sam pač mogoče ti dajo nekje malo, te bolj potisne v to, nekje pa malo manj in vseeno se moraš pa ti odločiti, kako boš živel in kaj boš vložil v to, če hočeš nekaj narediti in jaz sem šel tja sam z eno stvarjo v glavi, nekdo, ko pa ni toliko še vedel ali pa ni bil toliko odločen, imel iste možnosti ali pa iste, pa je lahko tudi ima iste kvalitete nogometaš oziroma. Ampak je pomembno, koliko sam veš in če se ti odločiš, da boš živel profesionalno in da boš se narejal za neki, so tamle, lahko tamle 100% izkoristiš ta svoj potencial, ker ti res dajo veliko in te potiskajo skos v neki, ti dajo to, ja, potiskajo te fejst, če hočeš in če pa nočeš, je pa druga stvar. Če pa nočeš, je pa sko škoda, da si šel, ne? Ja, je pa. Ok, tvoja pot, da bomo midva ta prvi del malo hitreje poskušala reči čez, ne, se je nadaljevala še kot mladine, se pravi ti kadete in prvo leto mladince si igral za nogometni klub Bravo. A so tam že te kaj priključevali tudi k prvemu moštvu? Kako je bilo takrat s tem? Ne, po članih nikoli nisem bil pri Bravo. Sem itak zadnjo leto mladince sem šel v Velenje, ampak pri Bravo sta bila že tam tudi zdaj zelo priznan trener slovenski in že takrat je delal na najvišjem nivoju in tudi pomočnik Grabič in Arnold sta delala takrat res vrhunsko in tudi kondicijska pripravljence je bila res na visokem nivoju. Delal sem še nekaj individualno zraven z gospodom Đorđevićem, atletskim trenerjem in tisto obdobje je res bilo za mene ključno in tista 3 leta v Bravo in v Šiški in še atletski trening in vse skupaj je tam se naredil korak naprej. Si zelo veliko vlagal, pa se ti je na koncu tudi obrestovalo. Tako je. Ok, zdaj v tem obdobju ti igraš za mlajše kategorije v reprezentance od U15 do U19 in kot smo rekla, si kot mladin že začel nastopati v naši prvi ligi, takrat je Rudar bil iz Velenja v prvi ligi, ker si bil zelo standarden igralec, ne? Nosilec, lahko rečemo, zelo malo minuci izpustil v tisti sezoni. Ja, takrat, normalno takrat me je trener Pušnik pripeljal v Velenje in je tudi verjel mene vskos. In to je, tudi potrebuješ kot mlad igralec, da nekdo stoji za tabo, tudi ko mogoče ne igraš najboljše tekme, ampak sem bil standarden in sem odigral prvo sezono dobro, pravzaprav sem imel dobro sezono kot prvo člansko.
ampak sem bil že fizično tudi na tej ravni, da, da nisem imel problemov. In, ja, trener je stal za mano skozi in se je obrestovalo vse skupaj. Koliko si ti občutil to razliko, glede na to, da ni tok davč nazaj, ne? Ta prehod iz mladincev v, v člane in takoj prva liga? Pa normalno, da je, da je drugač. Kaj je glavna razlika? Je to v hitrosti igre, v duelih, v ne vem, več premišljenosti znotraj taktičnega? Ja, normalno, vse, vse je hitrej. Ne? Manj časa imaš pri sprejemu žoge, pri odaji žoge in moraš vedeti, kaj se, kaj se dogaja okrog tebe, še posebej na, na poziciji veznega. Fizično sem bil dobro pripravljen, no, ko med, na ta prehod iz mladincov v člane, ampak vseeno normalno je, je nekaj čist drugega, ko jo prideš enkrat. To so tudi starejši moški že igrajo in že vse imajo naštudirano, izkušenejši so in je drugač, ampak sem se uspel hitro navaditi in tudi s pomočjo cele ekipe pravzaprav Velenja so me dobro sprejeli vsi in čeprav sem bil mlad in igral, igral dost, ampak ja, sem, sem zelo vesel, da, da je bila taka ekipa okrog mene, trener in smo, smo imeli res dobro leto vsi skupaj v Velenju, no, smo zaključili do četrti v Evropi in je bila, bila dobra sezona za, za Rudar. Jaz se spomnim teh prvih treh tekem, ko si igral, ne? Pa se je občutilo nekaj nervoze, ampak se mi zdi, da potem, ko si občutil ali pa ko si imel te prve dve tekme dosti dobre, da je bilo nadaljevanje precej, precej lažje. Ja, ne veš, ne veš, lahko ti sploh to igraš, malo, malo v, v glavi isto imaš problema, vseeno sem toliko mlajši, lahko to je sploh igram, ali ne moram. Potem pa vidiš enkrat, da, da lahko, da, da ni toliko problem, je pa drugače, potem se malo sprošti, lažje so noge in, in gre. Ok, zdaj, tvoja pot je šla zelo hitro, bom tako rekel, skoraj tako Koper Bojanu Jokiću, ko smo ga tisto tu, tu gostili, ne? Že v naslednji sezoni pa en tak, lahko rečemo, en bolj odmevnih prestopov v slovenskem prostoru. Takoj, se pravi, ti kot 19-letnik v, v Rusijo, ampak ne v kater koli klub. Ne? Se pravi, zagotovo, tako kot si omenil, Moskva ima svoj nek čar pa, pa pričakovanje in zahteve, ampak tudi CSKA kot tak, vemo, da je to eden večjih, če enega postavljajo tudi kot največji klub v, v Rusiji. Ne? Kak, se, kak je prvo sploh prišlo do tega? Kje so tebe Moskovčani opazili ali pa kak je zgledal sploh ta, glede na to, da verjamemo, da, da, ni sam, da te niso samo enkrat pre, pregledali, ampak da je to bilo mal daljši proces? Pa ja, normalno se mora, prestopu se mora vedno velike stvari poklopiti, da, da gre to skozi in prva stvar je bila, ko, ko smo igrali z reprezentanco v 19 na turnirju v Rusiji v Sankt Petersburgu z Valentinom, na turnirju Valentina Granatkina. Že takrat je prišel en scout CSKA do mene, mi dal vizitko in takrat je bilo to prvo, no, ampak takrat še sploh nisem igral za člane. Ampak potem pa prva sezona. CSKA je imel finančne probleme, drugač bi oni kupili igralca za 10 milijonov, če če bi bilo vse po, po regalcih pa vse skupaj, ampak so imeli finančne probleme, vsi starejši igralci so pravzaprav šli iz ekipe, delali so novo ekipo, pravzaprav je tisto prestopno okno prišlo več kot 10 igralcev novih, niso imeli financ in so mogli iskati neke mlade perspektivne igralce in takrat sem jaz dobil svojo možnost pri takem velikem klubu. Ampak so oni, zanima me iz tega vidika, zvrej, a ti sploh veš, koliko tekem so si oni pregledali, si, ste vi upravili kakve intervjuje prej, so preverili, ne vem, še kaj drugega, razen tega, da so, ne vem, prišli, se pogajali za ceno, pa ne vem, naredi, da si moral narediti zdravniški pregled in to je bilo to. Pa takrat že prvo leto bi mogel iti pravzaprav, prednda sem sploh še igral članski futbal na, na priprave z njimi, ampak sam da vidijo oni na probu pravzaprav, ne, ne kot prestop, prednda sem prišel v Velenje. Pa se takrat nisem odločil, da sem, sploh nisem še igral članskega futbala, nisem videl, kako bi sploh to, to šlo skozi. In ja, pa po eni sezoni v Velenje bilo pa to zelo hitro. No. Oni so videli, pripeljali so enega Hrvata že pol leta,
prej na približno isti način, so videli, da je v redu, dobro igral in so se še zelo hitro tudi za mene odločili. No, in, ni trajalo velik, sem še maturo delal vmes, ko sem se vozil na zdravniške preglede in nazaj sem še imel ustne izpite, matematike se spomnim in je vse šlo zelo, zelo hitro. No, in tudi pol sem šel takoj z njimi na priprave in to je bilo manj kot enem tednu smo se skoprešli. Kaj pa to za eno glavo tako, ko se kar naenkrat zaveš, da je to nek velik klub, nek drug nivo, preden si sploh šel, koliko si sploh spal lahko v tem obdobju? Ma, spanjem nisem imel nikoli težav, tako da spal sem, ampak ne, nisem sploh toliko razmišljal o tem, tako sem si vedel, da si to želim, da je sploh ni vprašanje, če hoče nekaj narediti, a ja, ali ne, nisem imel nekih dvomov v glavi in takrat sem sam šel go with the flow in ja, sem se hitro šlo vse skozi, res se spoh zelo slabo spomnim takih, ko gre nekaj mimo tebe in ja, zdaj, ko pa nazaj pogledam, normalno spoh nisem pravzaprav vedel, kaj se dogaja, no normalno noben ne ve, po mojem nekaj, ko se mu velike stvari dogaja, tudi za Ligo prvako spoh, koliko bi to zdaj več ceno, ko sem pa takrat mogel. Zapravi, si uspel držati ta fokus, da pač počneš tisto, kar počneš in da te ne bremeni vse, kar Ne, ni. Je možno, da se še zraven zgodi. Ne, nisem imel s tem težavo, no, da je to nekaj velikega in če to hočeš, pol se ne sprašuješ o tem, nimaš dvomov in je šlo hitro in sem zelo vesel, da se je odvilo vse tako se. No. Zdaj ti v tej prvi sezoni si imel zelo lepo minutažo. Kaj se je zgodilo, da si ti bil posojen v Nemčijo? Pa ja, to je po dveh letih, ne, sem pravzaprav dve leti v CSKA, pol pa sem šel v Nemčijo. Ne. Nisi zadovoljen, ne, igraš dosti, se je lahko. Ne, pa je bila to tvoja lastna želja ali je sam klub prišel pa rekel, če ja, kaj lej, fajn bi bilo, da bi ti nabiral minutažo, ne vem, Hanover je klical, ali mi bomo sostavili kontakt z njimi, dobro bi bilo, da bi ti naredil Ne, trener je tistemu bi pasalo, da bi jaz kar tam bil, vseeno sem igral po 5 minut, 10 minut, vedno me je rabo za neke stvari, ko pa ti ne napreduješ v njih pravzaprav. Ne, igral sem vse, kaj on hotel neko obdobje, ker pa sem vseeno tak igral, da bom naredil vse za ekipo. Ne, in včasih to tudi ni dobro za tvoj razvoj in pol enkrat nekaj moraš ustaviti to. Ne, in, prvo leto je bilo super, ne, prvo leto sem igral skos, pol pa ta trener me ni več toliko videl na stvari, pač nime več toliko videl na moji poziciji, nime več dajo igrati konstantno in pol sem igral v stvari sam za 5 minut ali pa sam za 10 minut za tistem nekem obdobju tekme, ko je neki rabo trener in to la delaš neko obdobje, ne vem, pol leta mogoče, ampak na dolgi rok ne moreš to kot 20-letnik ne moreš to napredovati v takem nogometu in normalno, da je bila moja želja, da si želim neki konstantni igrati, neki napredovati, ne, ker na tak način to ne gre. Pa kje si, mislim, sta to potem vidva z agentom, ste se usedli skupaj z klubom, kdo je našo nemško ligo? No, ja, zato pa so agenti, ne, neki, da ti pomaga neki najed, ko neki rabiš in ja, oni, ne, sej to klub se ne ukvarja s tem, če te res ne vnoče dati stran, ne, in tako jaz pravzaprav sem koristni igral za trenerja, čeprav meni rabo toliko prvih 11, vseeno rabi nekega, ko bo nekdo delal nekaj za ekipo, da tako da ja, sem si mogel najti sam, ne, in je pa res, da pol tudi oni so me tudi vrejo spustili, so bili korektni, no, in mi je pa pomagala ta ena leta po svoje, igral sem zdaj skozi in normalno, ko priješ pa nazaj zdaj v klub, pa nikoli ne veš, kaj se bo dvilo. Je pa vedno nova priložnost, pa nova možnost, da gre kaj prav, pa kaj narobe. Tako je. Ti si zelo bil navajen, da od malih nog, da tebi pripada, da igraš. Ne? Ti zelo malo tekm si obsedel ali pa sploh sedel, če si sploh kdaj v mlajših kategorijah. Se ti je to kdaj sploh zgodil, da te je trener posadil na klop pa rekel, jaka danes pa ne boš v prvih 11? V mlajših pa res neverjetno. Ja. Koliko pol to zgleda, ko si ti, ne vem, se pravi, imel toliko uspešno ravno pot, lahko rečemo, da si ti tudi prideš v nek velik klub, kot je CSKA, se navadiš, da si prvotimec, in potem ti trener reče,
ne računam na te. Zdaj, verjetno v prvem delu si je pač to bilo, vi ste takrat se spomnimo, ne, da je igral Ligo prvakov, pa si Ligo prvakov igral proti zelo, zelo kvalitetnim moštvom, ne, pa imel zelo dobre partije, pa ocene, pa pa pride kar nekrat preče, da nisi me v prvem planu, ali pa pač opaziš to, ko tretjo ali pa četrto tekmo sediš. Sem se mogel s tem soočiš že velik prej v reprezentanci, per v 16, ne vem kaj že bilo. In, sem se že takrat, takrat me je prizadelo, takrat mi je pa dalo tudi neko drugo novo moč za še več. In takrat je bilo tudi obdobje, ko sem pol najbolj napredoval, ko sem enkrat se vsedel na klop v reprezentanci, ko sem začel kot kapetan reprezentance in pol nisem šel niti na kvalifikacije za evropsko prvenstvo, naprimer, takrat me to prizadelo, tak zdaj, ko si imel, pač, ko že to zadoživiš enkrat, takrat je še bolj verjetno, no, ko si 16 let star in sem šel takrat čez to, tak da zdaj, ko se je to zgodilo, je pa bilo drugo, malo drugačno obdobje, drugačna okoliščine, takrat me je zelo prizadelo, zdaj me pa ni, zato ker sem pravzaprav igral toliko tekem tisto sezono že prej, da ko sem se enkrat usedel za klop, na klop, ne veš ti, za koliko dolgo se usedeš na klop. V nekem obdobju mi je takrat celo pasalo malo, sem imel toliko tekem teh velikih, da mi je bilo za glavo že ful, sem res bil že napor pravzaprav, na vsako tekmo se pripraviti na take velike tekme kot mlad igralec, rabiš v glavi se pripraviti več kot pa fizično pravzaprav, ni bilo fizično problema, ampak še posebej na vezistu, ko veš, da lahko hitro kaj zaserješ. Ne. Te razprave sem večkrat imel z Vlašićem, ko on reče, ja, jaz pa koma čakam to te tekmo ali pa neki, ti pa ono, cel poslušaš tam, ne, cel fokusiran, ko on lahko uživa v futbalu kot ofenzivni igralec, ti pa ne uživaš toliko kot, kot defenzivni vezist, so neke tvoje naloge druge, kot pa uživati v futbalu in takrat mi je bilo to za glavo res že velik in mi je prav pasalo, no, kako tekmo se vses na klop. Pol mi normalno ni več, ko se ne daljše obdobje sedel, ampak od začetka mi pa ni bil problem. No. Dejma eno stvar pa še tu razločiti. Se pravi, ti kot mlajši igralci večinoma igral tu v zvezdni liniji. Ne? Zdaj, v tem času, ko smo se pogovarjali o tem celju in vse ostalo, se spomnim tudi, da si proti meni v napadu igral, ne? Yeah. V obdobje, ko smo lovili rezultat. Ne? Ampak večinoma si bil v tem jedru noter, kjer si gradil, lahko si se priključeval tudi zaključko napada, sicer večina trenerjev te je verjetno postavljala tu na zadnjega veznega, defenzivnega, kjer si na eni strani gradil, na drugi strani pa preprečeval te napade ali pa njihove ključne igralce od nasprotnikov. Zdaj, v zadnjih dveh sezonah, se pravi, že v Hanovru si pa začel veliki igrat na centralnem branilcu. Kak si sprejemal, rečemo, sploh že prej te razne menjave na igralnih mestih, kot je trener, ne vem, takrat, ko ste lovili rezultat, dal v napad, pa si ti dal, ne vem, tisto tekmo dva komada, naslednjo tekmo si pa spet bil na zadnje vezne. Ma si kdaj pomislil, zakaj me ne pusti v napadu gor? Pa ne, vseeno, vedno sem vedel, da nijem karakteristik za biti nek napadalec. Normalno vsak se more toliko poznati, da ve, kaj lahko, kaj ne more. Za neko obdobje, ko mi je začel trener tak postavljati, mi je bilo še zanimivo, pa mi je bilo nekaj novega mogoče, da vidiš malo, če lahko se tam tudi znajdeš. Je nekaj novega in ti je še zanimivo, pa vedno dlje, ko se to dogaja, pravzaprav vedno bolj vidiš, da to ne gre naprej, ne? Da ne moreš, da ne gre to tak. Je pa druga stvar, tako zdaj, naprimer, ko v Hanovru nisem še igral branilca Skornič. Nisi, pa vamest. Jaz naravno to dobil informacijo, da si ti tam že veliko igral in naravno zaradi tega si je potem prešlo v Moskvi tudi, da si v CSKA šel nazaj na centralnega branilca. Ne, v Hanovru nisem še Skornič, mogoče 20 minut ene tekme. Ampak zdaj, ko sem pa prišel nazaj v CSKA, pač normalno, da imaš, se trener se je zamenil, ne? To je bila glavna stvar za te pol sezone, da sem zdaj skozi igral in tudi na novi poziciji in vse skupaj. In prvi trening, ko sem prišel, je trener rekel, da on je bil prej pomočnik v prejšnjemu trenerju, pač v klubu je bil in
Mi je tako rekel, da je že on prej govoril, da trenerju, da sem za njega centralni branilc. In zdaj, ko sem prišel, mi je rekel, če bi hotel to probati. In sem rekel, da bi. Ne. Če vseeno zadnji vezni pa centralni branilc, ni takih razlik. So približno iste karakteristike igralca, lahko uporabiš na centralnem branilcu ali pa na vezistu. Ne. Predvsem tak, če si velik, če si močen, lahko igraš normalno obe poziciji. In, mi je pa zelo pasalo za to. No. Ta pol leta sem se najdel na tej poziciji in sem imel res dobre pol sezone v CSKA. Boljše, kot pa prejšnji dve leti, veliko boljše. In, mislim, da bom kar tu zdaj ostal. No. Neke stvari so mi bile zelo težke in na vezistu za počet. In, tu se pa skrijejo malo na centralnem zaščitu, na centralnem branilcu in če ti to uspe, mislim, da lahko prijem na veliko višjo ravn nogometa na tej poziciji, ko pa naprejšnji. Kje si imel pa največ težav na centralnem branilcu, če tako, ko si sam taktika, menil? Taktika, normalno, da je taktika, te žoge za linijo, nimaš nobenega več zadnje in moraš skozi gledati, to so koncentracija, mora biti skozi na najvišji ravni, pravzaprav to. Jaz mislim, da je najbolj pomembno za branilca, da je skoncentriran, ne, 90 minut ne, in ne moreš narediti ene napake, to vidiš in lahko si skoncentriran 90 minut, pa pride podaljšek, pa se ti ena napaka zgodi, pa je čist dož, da imaš slabo tekmo, čeprav si prej, da je odigral mogoče čist super, ne, ampak so neke druge stvari, ne, moraš drugač gledati na nogomet, na gradnja napada je malo drugačna, ne nimaš nikogar iza, no nikoli in je lažje malo mogoče na ta način gledati okrog sebe, ne rabiš toliko mogoče kot na vezni liniji. Ne, in, moraš v brambi bolj, ko pa v napadu pravzaprav. In, so male razlike, ampak po fizični sestavi igralca, ki je to, pa jih ni toliko. No, pa kaj pogrešaš zdaj, ko si na centralnem branilcu, kaj od tega, kar se ti je v vezni liniji dogajalo, ne, da si lažil, da si se vseeno lahko vključil, rečemo, v zaključek napada ali pa ne vem, da si večkrat v duelu lahko, tudi kakem rizičnem. Kaj tega pogrešaš mogoče? Pa vključoval se nikoli, taj nisem nekaj velik na zadnje vezne, sem vedno bil bolj tisti, ko je ostajal zadi pred zadnjo linijo. Tako da mi pravzaprav ne manjka glih nekaj tule na branilcu, velik imaš žogo, tudi na branilcu gradiš napad na isti način, je še lažje graditi napad, ko imaš več časa, to mi ustreza, da imaš več časa, da najdeš dober pas. Pravzaprav zelo malo stvari pogrešam. Jaz sem uspel ene, dve, tri tekme v tej sezoni tvoje pogledati, ne? Pa moram reči, da sploh kar se tiče teh globinskih podaj, ne? Se ti vidi, da si prej igral na veznem, na poziciji zveznega igralca, ne? Da pač iščeš več to podajo, kjer se preskakuje kaka linija, kar ni dost tok tipično mogoče za centralne branilce. A to pri vas se tudi forsira to, ali je to pač zaradi tega, kar si prej igral? Pa normalno, da je več časa imaš in lahko iščeš te podaje. Ne? Na vezistu sem imel malo problem vedno, ker ni toliko časa, da bi lahko najdel to podajo. Čeprav veš, da je lahko daš, ampak se vedno to hitro vse dogaja, da je ne najdeš mogoče v tistem času. In tule na branilcu pa je malo več, ne? Ampak čeprav je bolj rizično, si zadnji igralec linije in moraš se eno, ne smeš preveč riskirati s temi pasi, ampak iskati jih je pa lažje, ko pa na vezistu. Ok. Gremo midva počas naprej v to mal primerjavo. Ne? Zagotovo ta slovenski prostor poskušamo mal prikazati tudi, koliko smo mi, ne vem, različni glede na tuje lige. Ne? In zagotovo najboljše pač tiste izkušnje, ki jih ima igralec, ko pride enkrat ven, pa doživi eno zadevo. Ne? Midva smo se pogovarjali, sem ti rekel, da meni je zelo všeč oddaja s Korunom, ko smo jo naredili, ne? Pa da ko je šel na Poljsko, si ni znal predstavljati, koliko je velika država. Ne? Zdaj, ti si bil v dveh isto zelo velikih državah, si igral. Koliko si se ti rabil navaditi na vsa ta potovanja, glede na to, da Rusija, kar ste hodili ven iz Moskve, večina je bilo verjetno krlat
letalo, ne? Ni bilo avtobusi pa vlaki. Ne? Ja, sploh prvo leto, pravzaprav, ko smo še igrali Evropo, pa drugo, no, neko obdobje sploh nisi doma. Ne? Če imaš karantene, pretekmo in se skup potovanja in pred domačimi tekmami imamo karantene, tako da ko imaš tekmo, te dva dni ni doma. To je največja razlika, pravzaprav, čeprav ni... Se pravi, vi imate pred vsako tekmo dva dni karantene? Ne, dva dni. Pač pride ta dva dni, ko imaš naslednji dan zvečer tekmo, ne imaš ob sedmih tekmo, greš pa v hotel ob 12 prejšnji dan. Sta, dobro, dan pa pol, ampak... Tako da, ja, to je bila mi največji, ono, tukaj nisi skoraj neč domače, imaš sredo, sobota tekme, sredo, nedelja. In ja, ampak je pa ta razlika, da naprimer v Nemčiji smo, so manjše razdalje, ampak smo vse hodili z busom in smo se vozili na jug Nemčije z busom in smo se 7 ur vozili z busom. In v Rusiji pa greš 1 uro z letalom, pa itak ne rabiš te security checke, pa to so malo bolj hitri, ne greš skozi, če so sploh kje in... Ponekod, ko prideš kak te malo manjše kraje, pa to, kar bus te čaka, ko greš z letala dol, niti ne rajaš iti več skozi letališče, niti ko prideš na letališče, prideš z busom na avion, tako da na to se hitro navadiš, ni problem. Da se vam prikrajša nekaj časa, da ste bolj efikasni. Ne? Ja, tako da pravzaprav potuješ mogoče uro pa pol, čeprav je to ne vem kje, ono daleč. Ne? V Nemčiji smo se pa vozili z unimi busi 7 ur, tam je bila muka, tisto je bila muka, kjer se vozite to, na letalo, ko greš enkrat tam zaspiš, imaš da spaca za sebe, ni noben problem, čeprav so tudi busi tam ne malo modificirani, ampak vseeno, ko se voziš ti v avtobusu 8 ur, priješ kar malo zmatran na tekmo drugi dan. Da si bil v Nemčiji pol bolj utrujen od potovanj, ko pa v Rusiji. Ja, definitivno, zih. Ok, dej, a nam lahko predstaviš, kako je to zgledal, ne vem, ene tvojih 14 dni, ko ste igrali Ligo prvako, kako to zgleda, rečemo, da se ti je zgodil, da si moral iti, se pravi, gostovati v Ligi prvako, pa potem še gostovati v Rusiji, kak je en teden tak zgledal sploh, glede potovanja, hotelov in obveznosti, ki jih imaš v enem takmu tednu? Pa ja, pravzaprav sem, ne razmišljaš o ničemer drugem, ko pa sem o fuzbalu, ker se realno planirajo vse ostale. Ne? Ti se sam, kaj oni reče, ti se narediš. In tisto obdobje si sam tamle, si not padeš v ta nek stroj in sam hodiš tam, ko ostali hodijo. Ne vem, smo šli na avion, leteli v Rim, smo imeli tekmo tam. Če te lahko sam prekinem, ne, se pravi, vi ste odigrali recimo v soboto tekmo doma. Rečemo, da ste igrali doma in ste igrali potem v torek ali pa v sredo že Ligo prvako, tako se rekel, rečemo v Rimu. Ne. Ponavadi kaj nedela je bila regeneracija, to te nisem vprašal, CSKA ima svoj kemp. Ja, imamo... Tak da imate tudi hotel tam, verjetno, igravci. Imate svoje sobe ali nimate sob? Kemp je stara vojašnica. Ne, ni se zaspejati, ker je res. Star je ful, ampak je, tak, se ti priraste srcu. No. Imamo svoje sobe, si star, ker vse dosta, ampak ti priraste srcu. Vsega imamo, vse imaš, kar rabiš. Tudi jedilnico, vse, ampak ne spimo tam pred tekmami. Vseeno je zaspati malo, ne bi bilo udobno glih. Lahko priješ, če priješ po eno urni vožnji na trening, priješ tja, pa se lahko ležeš za ene pol ure. To, da. Aha, mate, po glavnem imate prostor. Ja. Pak se pravi, vidi, ste potem naredili ne, naslednji dan regeneracijo. Kaj ste potem, rečemo, v torek, ponedeljek pa torek počeli, preden ste, ker v torek ste že itak da naredili verjetno trening zvečer v Rimu, ker to je neka standard. Ne. Pa ja, greš tja, sam to, da bolj vidiš, kako je igrišče, kako je... V ponedeljek ste še trenirali v doma v Moskvi, ja. Zvečer letalo. Ne, smo šli kar isti dan, če smo imeli v sredo tekmo, se gre v torek, zjutraj se leti, prideš tja, malo spočiješ v hotelu, greš na trening, narediš tisto malo nekaj, sam da vidiš... 45 minut ponovat, ja, ne. Malo aktivacije neke, no, čeprav v Rimu nisem igral, takrat sem bil nekaj poškodovan, ampak no, kakorkoli pač narediš... Malo nekaj, 45 minut, eno uro treninga, aktivacije, malo da se zbudiš od potovanja in vsega, pa spat, ne.
pa pol celi dan čakaš tekmo, ko je ob 9. zvečer, tisto je največja muka, dan tekme, ko si pravzaprav v hotelu in v sobi greš sam jest, se ti zdi, da sam jest. Dopoldne niste imeli nikoli kakih aktivacij ali bagete? Ja, aktivacija, ampak to je pol ure v hotelu, se malo raztegneš, to ni nič pravzaprav in ja, si v sobi v svoji posli, Švica že celi. Ja. Dve ure pretekmo ste ponovat bi na stadionu, uro pa pol. Ja, uro pa pol pretekmo na stadion, spiješ kak čaj tam lepo v stolčilnici, ja, malo pogledaš. Stadion teko vedno, kjerkoli. In, ob 9. tekma, ob 11. konc tekme, vesel ali pa žalosten. Pa na avion nazaj. Direkt iz štadiona na letališče, letiš domov, prideš v Moskvo. Pa nimaš vize prave. To se ti je tudi zgodilo, to kaj? To se mi je zgodilo, ko smo spolz naleteli prvo tekmo. Ja. Sem čakal pol do 4 zjutraj, da so zrihtali vse, da sem lašal domov. Ja, nekaj so mi zasrali. To krat sem glih prišel, to je bila prva tekma Champions League, ko smo igrali. Iz Plzna smo leteli in so mi zasrali nekaj zvizo, nisem imel pravi datum gor in so mi mogli tamle rihtati pol na hitro. In sem je čakal. Pa kaj te, cela ekipa čakala, kaj? Ja, veš da. Sam sem bil tam s prevajalcem, sam tam še nisem nikoli, nič še nisem znal rusko niti takrat. Me je prevajalc čakal, zelo on je bil z mano, no, vse on počakal. Sma čakala pol sama na letališču, da so mi zrihtali tisto vizo, da sem našel domov po. Ja, je bilo kar naporeno obdobje. V glavnem, zdaj, če tako gledamo, zdaj, ob 11. konc na letalo ste nekje ob enih verjetno uspeli, mogoče pol dveh prit, pomeni še dve ure do Moskve. A, še več, še več Moskve, vseeno. Ob 4 ste prišli v Moskvo, pol 5. Ja, tako da sem še več, ako sem zdaj 4 hitro rekel, da sem 3 ure sem zihr bil na letališču. Ja. V glavnem, ponavadi, kaj, ste sploh kaj spali po takih tekmah v gostovanje? Ja, dobro, to pol imaš fraj dan, pol, če priješ tek pozno domov, smo vedno imeli fraj dan, da spiš. Naslednji dan ni bilo pol regeneracije, ste imeli prosti dan. Najboljša regeneracija je spanc vedno, tako da koliko pa ti uspeš spati po takih tekmah? Jaz nimam problema s tem. Vem, da ima veliko igralcev probleme. Doste vse, ko smo imeli v odajah, so rekli, da do 4-5 noben ne more spati po večernih tekmah. Vem, da ima ful probleme s tem, ampak na srečo še nimam takih težav, tako da, ko se vležem, malo že kaj, tak nikoli ne greš po tekmi takoj spati, se to je normalno, ampak ko se pa vležem, enkrat pa lazo spim, no, tako da, za enkrat še nimam problema, mogoče ko malo starejši. Po moje ne, ker to verjetno ni z leti pogojeno. Upam, da ne res. Ampak bolj, koliko si nervozen ali pa nisi nervozen ali pa adrenalinski. Koliko si jezen, nervozen, takrat nisi več jezen. Jezen. Se pravi, zdaj pol, če tako rečemo, v četrtek, da si bil prost, v petek ste imeli verjetno en trening, pa potem ponovn trening, kaj pa, če ste, rečemo, potem gostovali v nedeljo, nekje, verjetno, lahko se je še kdo bil žleht, pa vam še v soboto dal tekmo, pomeni, da si že ponovno samo še vzel torbo, pa letel na novo gostovanje. Ja, si spakiraš, pa greš spet. Tako da niti nima smisla, da dobri je na obisk tisto obdobje v Moskvo. Da bi bili sami v stanovanju, ker tebe pravzapravi taj ni nič doma. No, in, takrat res nima smisla, da kdo pri tebi sploh. Govorim zaradi tega, ker verjetno je zelo težko najti neko obdobje, da se spočiješ, da se regeneriraš. Koliko vam to klub poskrbi z ostalimi stvarmi, da lahko ti obnavljaš svojo mašino, glede na to, da ti tudi še z takrat, ko so reprezentančne pauze, ko ostali lahko nabirajo nekaj, ti prehajaš v Slovenijo ali pa če greš kam na gostovanje, pa še dodatne dve tekme zraven igraš. Pa zdaj, ko sem mlad, ne smem jamrati glih preveč, tako bo pol še leko, ko si enkrat starejši, ne, te lahko kar malo začne skrbeti, če že imaš zdaj probleme, ampak časih normalno, da čutiš tudi masaže, rabiš takoj po tekmi, če se navadiš na to sploh. Si kupiš tudi sam, moraš poskrbeti za to, ne, norma teke, te stvari, moraš vedeti, da je to zelo pomembno in je, koliko sam to izkoristiš, imam vse na razpolago, sam pa če treba to izkoristiti, pa mrzle kopeli, pa stvari, ki so pomembne za regeneracijo in če se hočeš naslednjo tekmo vreva počutiš, je dobro za tebe, da to vse narediš in ja. To je to. Skrbi za sebe v glavnem. Tako, ja. Ok.
Dej, če primerjamo samo infrastrukturo, zdaj si rekel, da to vi ste v CSKA-ju v tej stari vojašnici, ampak je vse en, je nek center, ki verjetno je urejen. Če primerjamo s tem, kar si ti, ne vem, izkusil v Sloveniji, generalno gledano, govorimo zdaj o NK Bravo, ki ga vemo, da trenira tam na Žako, sicer imajo še ostala igrišča, zdaj še neki iščejo dodatno, kakor vem, pa imam ravno Grabiča, imam dogovorenega, tako da eni naslednjih oddaj bomo tudi z njim malo predebatirala njegovo filozofijo, pa kako oni razmišljajo, delajo ali pa si želijo delati tudi v bodoče. Pa v Velenju, kjer sem jaz v tem obdobju tudi pač deloval kot vodja nogometne šole, ko si igral, vema pač, to sta dva pomožna igrišča, en je treba, to je bivši poligon za konje je bil, ne, ko so ga zdaj dosti ok uredili, ampak vse en, vemo, koliko se namaka tam, pa tako. In ta drug pomožno igrišče, ki se ga zelo, zelo hiter da uničiti, nekoliko manjših dimenzij in vse ostalo, ampak ponovadi na začet sezone še dober zgleda po enem mesecu, pa pol je pa, ono, ala gremo kam drgam trenirati. Ne. Kako je zdaj to, rečemo, primerjava v tujini CSKA pa v Hanovro, kako je to zgledalo? Normalno, tako je posod drugod. Slabš kot v Sloveniji je težko, ne, če smo čist realni. Ne. In, normalno, da kamorkoli prideš, bo verjetno na višji ravni to se. In, je, Nemči sploh je bilo super zrihtano to. No, res je Hanover bolj urejen? Se ti je zdel bolj urejen center? Mogoče ne bolj urejen, ampak novejše. Vse je urejeno tudi v Moskvi. Se ne moreš reči, da ni organizirano, da ni. Ampak je starejše vse malce. To nič ni narobe časih. No, ampak, okay, ampak če tako pogledamo, v Moskvi imate koliko igrišč prvo moštvo na razpolago za treniranje? Tudi nijamo nekaj, tu imamo tudi dva, tri, ampak se to skrbi za igrišče. Ne? To ni pa imate to nikoli naravna, umetna, naravna, ja, naravna, hibridna? Eno je hibridno. Hibridno je eno, ampak to se skrbi za igrišče, pravzaprav bi lahko skos na istem treniranju, ker to se nikoli ne toliko uniči, da ne bi šlo. In, če nekdo skrbi za igrišče skos, malo že vmes, da je tudi mora zamenjati normalno, ampak je to najbolj pomembno. V Nemčiji tudi smo imeli glih dva igrišča za trenirati, ampak je bilo tudi skos vredo za trenirati. No. Pride neko obdobje, ko je res slabo vreme, da ne gre, ampak v Nemčiji smo še kidali sami. En dan je bilo, ni nobe nam skidali igrišče, ko je šel sneg, smo imeli trening kidanja in ja, vse posod se uničijo igrišče, ampak nekdo mora konstantno skrbeti za njih in pol gre, ne, pol, tudi če ni veliko igrišč, gre. Ljudi se mora imeti prave okrog, tudi v Sloveniji, jaz mislim, da dosti so tri igrišča, tako so velenjo, sam če bi nekdo skrbel za njih, pa travo bi bilo prvo redo treba položiti, ne. Ker to vseeno ni, v Velenju ni trava sploh vreja. Pa kako drenažu, pa še kaj druga, ampak ja, to je problem večina slovenskih igrišč v tem trenutku. No. Skrbeti treba vreja za tisto, kaj imamo. Vse imamo dost mogoče, vse ni zdaj, da nima. Vse te najboljši klubi Slovenije pa sploh imajo vse, kar rabijo. Samo je pač treba skrbeti za stvari, ki jih imaš. Preveč govorimo, po mojem, toliko nimamo. Ko vseeno se mi zdi, da imamo dovolj, sem. Sam da je treba malo bolj organizirati, ja, ali pa ja, razdeliti. Se, ja, govorim ravno iz vidika, sej mi smo gostili, ne vem, Domžale, ne, pa so nam zelo lepo neko zgodbo, tudi Hanžič kot Radomle so nam lepo predstavili neke ideje, kaj bi se dalo recimo narediti v tem obdobju, mislim, z temi resursi, ko jih imamo. Ne. Je pa sprašujem zaradi tega, ne, se pravi, če pa govorimo iz infrastrukture, govoriš o treh igriščih, verjetno ste imeli fitness center, imate prostore, kjer lahko igralci počivajo, neke družabne prostore, potem imate neke, kjer lahko sami pregledujete video material ali ne. Verjetno glavna razlika je tist, kar se pogovarjamo, je pač človeška infrastruktura. Se pravi, koliko je ljudi, ki se ukvarja z vami. Ne? Že prej za potovanja sem te želel vprašati, kaj ti potrebuješ sploh poskrbeti, ko greš na neko tako gostovanje, potovanje. Kaj moraš ti sabo vzeti? Pasoš pa dvojne gate, pa je to. Ne? Pa vse ostalo pač poskrbi klub, da boš imel urejeno. Ne? Ne, jaz tudi mislim, da je to največja razlika. Ja.
da je ljudi več, da je infrastruktura, kjerkoli pravzaprav sem v Hanovru in v Moskvi, nimamo več stadionov, ko pa jih ima igriščne stadionov. No, ni več igrišč, ko pa tule, ampak je več ljudi, ki skrbijo za to in tudi v klubu pač deluje več ljudi. Ne? Se normalno zem ena Moskva, ti moraš imeti infrastrukturo tako, zato ker ti živiš uro pa pol stran od stadiona, večina igralcev. Tule se verjetno vsi vozijo 10 minut na trening ali pa kakorkoli. Tudi velik plus pravzaprav to, da si ti blizu, ne, da ne radiš ti, ne, vsak dan se nekam vozi davč na trening in je velik tudi plusov v tem, da je tu v Sloveniji, je velik prednosti tudi, ko pa naprimer v eni Moskvi za trenirati in za kakovost treninga in se skupaj, ker ti če vsak dan moraš potovati 2 uri, to je velik minus, velik minus vsak dan 2 uri potovati in kaj lahko tu naredi nekdo v 2 urah, to že lahko, ne vem, že 2 treninga lahko imaš tu v Moskvi, ne, je zelo, zelo težko imeti 2 treninga, zato ker si lahko cel dan tam pol, ker domov se ne moreš ti pelati vmes med treningom, a moraš tam lepol spati, moraš delati in so minusi in so plusi posod. Tako da za neko tako veliko mesto ima pa sploh veliko minusov za profesionalizem in napredek nekega igralca, ki bi si želel priti na top round in tako da, ja, moraš biti zelo še toliko bolj profesionalen pravzaprav, da gre vse skozi, da ti vse uspe v enem dnevu, ker če ne, zelo hitro dan mine, pa nič ne narediš pravzaprav. Koliko si opazil, rečemo, da ljudi se ukvarja z prvim moštom, rečemo v Moskvi? Tako igralcev nas, verjetno. Zdaj, 50-50, ravno igralcev in nekih ljudi, ko delajo klubu, je verjetno 50-50. Zdaj, na enega igralca en zaposlen nekje. En človek, ja. ki nekaj dela okrog ekipe. Pač, te rečemo, tudi z Marjanom, ko smo govorila, ne, on je, ne vem, Hajduko jih je imel 20 ali 25. Tam jih je še več, ko pa smo jih imeli v Moskvi, se mi zdi, ker smo se malo tudi z Vlašičem, ko je bil prej tam, je rekel, da Hajduko je... Ja, no, da je ta stožer njihov res toliko velik, ne, da od fizioterapeutov, zdravnikov, kondicijskih analitikov do vsega pač ostalega, kar skrbi. Dej mi povej, kdo imaš pa občutek, da je najbolj obremenjen v klubu od teh ljudi, ki skrbijo za vas? Maseri. Definitivno vsak se hoče masirati. Če bi šlo, bi se vsak verjetno hotel vsak dan masirati po treningu. Koliko vas imate maserjev, gar? Tri maserje ima, tako da oni so zihar po največjem pritisku. No. Morajo še fizioterapeuti čas ima pomagati zraven. Kako imate pa s kondicijskimi narejeno? Jih je več, so razdeljeni tudi glede na to, ne vem, si ona glavna skupina po tekmi, ali si tista, ki ni igrala, ali si v rehabilitaciji, se to tudi deli, je tu tudi več ljudi? Pa ja, to mora biti razdeljeno, zdaj kdo igra in kdo ne igra, normalno, da mora biti in dva človeka sta za to, no, nimamo več, ko en je iz Anglije, tak en trener, drugi je pa Rus, tako da se pač malo dva sta za fizično pripravo in ne, mogoče bi še rabili enega ali pa dva. No. Tisto je še kar pomembno tudi za fitnessu, pol včasih malo primanjkuje kdo, čeprav zdaj je še prišel en za rehabilitacijo in to, on tudi zdaj velik dela z vsemi pravzaprav v džimu, če kdo kaj rabi. Ampak ja, tu bi mogoče rabo enega, če hočeš res na top nivo se spraviti. Koliko imate pa poskrbeno za videoanalize, pa za ostale monitoring, kot ko nas tudi zanima, kar se tiče GPS-ov, ne vem, a se vam laktati merijo ali imate kakšne druge meritve narejene? Zdaj so začeli skozi dronom snemati trening. Pravzaprav en človek sam ko treninge snema skozi, ali z dronom, ali s kamero, če piha. En je pa pol skos, no, tako, analitičar tisti pa skos montira videe za trenerja, nekaj trener hoče za tekme, za treninge, vse pravzaprav. Po vsakem treningu gledajo trening za nazaj. No. To tudi vam pol pošiljajo, ne vem, sekvence, kjer je bilo nekaj v redu, kjer je bilo nekaj ni bilo v redu. Na kak način pa to komunicirate? Ste v programu ali vam kar prek, ne vem, WhatsAppa ali prek časa drugega pošiljajo? Ne, imamo sobo na bazi, ko je za to narejeno. In pol, če ima trener, ti nekaj zapovejate, pokličejo na analizo in ti pokaže, ne,
imaš to z njim, v komunikaciji z njim direktni, gledaš video, ti on pove, kaj misli v video, ti ne pošiljajo videa in pa ti napiše, da lahko tudi ti kaj poveš, kaj misliš. Ne? In, je medsebojna komunikacija posod najbolj pomembna in tudi to, ko ti nekdo nekaj pokaže, mogoče ti svoje perspektive vidiš nekaj drugega, ne? In tak, sam tak se lahko zboljšaš tudi. In ja, drugač pa imamo po vsaki tekmi normalno analize tekme skupinsko in cela ekipa. Ok, zdaj smo že v drugem polčasu, tako da lepo napredujemo. Povej mi, zdaj, ko se pogovarjamo o tem, ne vem, kako igralec trenira, doživlja same treninge in tako naprej. Bojan Jokić nam je rekel, da tak fejs, ko je treniral v Rusiji, tudi zdaj, ne, v UFI, da nikoli ni tak fejs treniral. Ne. A to si tudi ti tako doživel, rečemo zdaj, ne vem, verjetno vse so bolj naporni treningi, sploh te pripravljalne obdobja so ba je, da trenerji sploh ne vejo, kaj je regeneracija, pa, ali pa če se tekma igra, je, ko da se ni tekma igrala, imaš ti podobno izkušnjo tudi v CSKA? Ja, imam. Prvi dve zimi, ko sem prišel na priprave, zdaj po tem dopustu je bilo noro. Zdaj se je pa trener zamenil, pa smo imeli zdaj poletne priprave že fejs lažje, ampak prvi dve zimi, ko sem pa prišel, je bilo pa to... Sam spal pa treniral sem, nič drugih, nič, ono, bil sem mrtv facov. Pa tri tedne si nekje na pripravah, ne? Ja, še več smo, mi gremo zdaj, trikrat po 12 dni gremo v Španijo, pa imamo pa tri dni, sem dvakrat v mes fraja, tako da še več pravzaprav ko mesec dni in tam je noro, se, res je, prvi dve zimi je bilo, laufali smo po golf igrišči, gor pa dol, pa, sloh. Če bo letos tak, ne vem, upam, da ne. Po Matija, vi rečemo, ok, kontrole, koliko vi, ne vem, pretečete, naredite loada in vsega ostalega, ali je bilo to bolj vse en tako malo na občutek, ne? Ne, imamo. Pa tudi rečeš, da se počutiš za en k, ali pa karkoli, pa pri prejšnjem trenerju, pa kondicijskem prejšnjem je bil en Španc, zdaj sta se tudi kondicijski zamenil. Ampak po runemu je bilo čisto eno, si ti mrtv, da ne moč več hoditi. Tisto je bilo treba odlaufati vedno na pripravah. Govoriš o kondicijskem delu? Ja, o kondicijskem delu. Vse je pravzaprav na pripravah. Zdaj v Španiji imamo zjutraj nogometni trening, pole pa kondicijski trening, popoln trener sploh ne pride včasih. Glavni trener ne. Pa vam kaj rečemo razlagajo, v katerem obdobju kaj počnete, ali je to sam ti prideš in ti narediš? Ne, se eni hočemo vedeti, kaj se dogaja, pa da ti malo razloži neki, pa zakazaj moramo laufa tule po golf igrišči, ker pa dobro, eni pa tudi ne, ne, se je... Ti pa razloži, če hočeš, ampak briga ga pa ne, kaj si ti misliš o tem, ali pa če ti nekaj rečeš, da si ne, tako... Naprimer, Las je prvošel sam, ne vem, Vlašič, ko je njegovata pač kondicijski trener zelo, zelo dober, uspešen in vsi vejo pravzaprav to v Rusi in njemu so pustili malo ni, ker je rekel, da to pa ne bo on laufa. Da mu jata ne pusti, da to laufa. Ne, ampak ne zabavno. Ampak ni bilo skupnega revolta. Bolj. Ne. Je bil to boljši od vseh, da tudi če ni delo, kaj, da je težko kdo, kaj rekel tudi Rusi. Ne, ker se mi zdi, da tudi na tem kondicijskem področju se veliko stvari se spreminja. Ne? Tudi zdaj s temi gosti, ko smo jih mi imeli, zelo veliko je podarka na moči. Se pravi, na razvoju moči, pa potem pač neke tranzicije ali pa transformacije v hitrost. Koliko imate pa vi, rečemo, tega treninga moči? Ste imel v Nemčiji mogoče več fitnessa, pa več velikih uteži, ali imaš tu v Rusiji več? Ker v Sloveniji smo tu še zelo, zelo odzadi, ne? Ja, ampak ne, po mojem se skupinsko dela, individualno, da zdaj imajo za vsakega napisano, kaj bo kdo delal tisti dan ali pa kdo, samo v najboljših klubih. Pa še tam ne vem, če imajo, ko vem, da imajo večina individualne trenerje. Tam imajo vsak svoj trenerje, ja, in vsak za se skrbi. Ampak tudi, no pač tule zdaj v Moskvi, ali pa je isto, na isti način. Ali delaš sam, če imaš individualnega trenerja, pa še tule zdaj te ti nov trener sploh ne pusti, da bi delali kaj z individualnimi trenerji tam v fitnessu, da se ne pre, ker ne ve, kaj delaš ti in nima pregleda na tabo in ga skrbi, ali bo poškodbe, ali bo ono. In pravzaprav jih je toliko strah nekih poškodb, da ne bi šli čez, ne, da ne bi šli čez mero in se zelo malo dela fitnessa. In tudi zdaj, pravzaprav lani v Nemčiji, tudi
če si ti hotel, si šel do kondicijskega trenerja, si mu rekel, da bi hotel neki. Ampak za noge se vsi ful bojijo, so se vsi bali in v Nemčiji in se bojijo v Moskvi, ono, da ne bi do preveč slučajno za noge kaj delo cele dneve. Najbolj im je pomembna regeneracija skozi. Zgornji del je druga stvar, ne? Zgornji del lahko ti delaš vsak drugi dan ali pa kak se počutiš sam, ne? Se navadiš, se sam vidiš koliko ti paše, koliko ne. Za spodnji del pa pravzaprav delam neko aktivacijo, ne? Ono, kak se tekma približuje, delam neko vsaj jasno, se to za sebe lagorim. Ti delaš sam ali delate ne, znotraj kluba to? Sam. Delam v klubu, ampak ni zdaj, da nekdo pride, a ti moraš pa to naredanc. Nimamo tega, da bi je nekdo skupel za vas. Je pa odgovor s kondicijskem ali on sam ja, je seznanjen s tem? Ja, se tak je tam, se vidi, kaj ti delaš. Če ne bi bilo ok, bi prišel do tebe, bi ti rekel, ej, to pa ne deli. Ne. Ampak moraš ti sam vedeti, kaj ti paše. Ne. Se tudi skozi leta vidiš malo, kaj ti ustreza, kak se boš ti dobro na tekpi pol počutil, kaj moraš narediti za to. In priješ neko rutino treningu in pol pravzaprav vsak teden podobne stvari počneš, ne? neki vidiš, kaj ti paše in če ne pride res nekdo zdaj iz kluba pa reče, to moramo pa danes delati, ampak zaenkrat se še to ni zgodilo in delaš neke stvari, kot ti ustreza. Delam s svojim kondicijskim trenerjem, neke stvari mi on pošilja, neke stvari že sam malo se naučiš, kaj bi bilo dobro in ja, zaenkrat, če nisem eno benih poškodb, kar je tudi pravzaprav najbolj važno in delaš velik prevencije, pred treningu moramo vsak, to moramo biti, naprimer, moramo pa biti eno uro pred treningom v fitnesu, čeprav njim je vseeno, kaj delaš, ampak moraš pa biti te v fitnesu eno uro prej. A nimate pa določeno, ne vem, kaj bi ne počel za to, da ne vem, zdaj že mogoče malo za une, ki so bili poškodovani. Naprimer zdaj za mene, ko nisem imel še nobenih problemov, zaenkrat pač pustijo, da delaš tisto, ka delaš. Ono, se vidijo, da delaš nekaj, se ne prijem tja, pa stojim tam, ampak delam nekaj, da bom pripravljen za trening. Ne? In, moramo biti tam, ne? Ampak ne pa reče oni, ka moramo delati. Tako da sam za sebe vsak tisto, ka počne, pač počne. Pa zdaj, ko smo tako bolj konkretno, dej, povej, kak je pol, ne vem, en tvoj normalen teden v Moskvi izgleda, ne vem. Če imamo, na primer, soboto tekmo, imamo nedelo fraj ponavadi, ponedeljek imamo regeneracijo čisto, takrat pač imaš neki se zvalčkamo, malo tečemo neki, malo pogledaš tiste, ko še imajo trening, ko niso igrali, ko imajo nadomestni trening, ne, pol torek, pa torek sreda sta pravzaprav pol najtežja treninga, ne normalno. Takrat že pol tudi mogoče naredim kaj za moč, za noge tudi. Moč delate sami, nikoli ne delate skupaj? Ne, skup nikoli. Lahko po treningu, če priješ ti do trenerja, pol ne vem, delamo v grupicah po tri ali pa kaj takega. Več ne, nikoli. Tako da pol kaj, v ponedeljek ste, mislim, v torek ste pol na igrišču in delate kaj, igralne oblike, teke? Ja, razne igralne oblike, tranzicije, kak je ono, 3-4-3, različne stvari, normalno je bolj intenzivni trening, ne, mal daljši, tudi čeprav zdaj v Rusiji, kolikor je bliže zima, imamo zelo kratke treninge, ne treniramo več veliko. Ampak, ja, torek sreda sta najbolj intenzivna treninga, najdaljša in tekaška tudi vreval, včasih tudi, ker maja pa je pa jede skozi ravno, da vidijo oni, koliko pravzaprav smo mi pred te, kako dober trening smo naredili. Zdaj, imate GPS, imate vsak trening in je to pač live monitoring. Ja, in oni gledajo tamle, če nismo dosto tekli tisti trening, koliko so si oni zadali, če nismo res bili na maksimumu, moramo laufati če pol po treningu na suho. Ja. Ja, v določenem tempu, verjetno. Ne? Ja, in pač oni spremljajo skozi, vseeno spremljajo, čeprav nimaš ti tega občutka, ampak če bi bilo nekaj, kar ne, ne bi bilo spasal, pa kaj ti pride do tebe, pa ti reče, da ni ok. To je, da ja, torek, sreda sta dva taka intenzivna treninga, v četrtek pol najlažji ponavadi. Pri prejšnjem trenerju sploh smo časih, sploh nismo ven šli na igrišče več. Zdaj hodimo, ampak samo bolj za stan, za prekinitve, da naredimo in to čez kake predložke, malo izi, neko taktiko. Pol pa petek pa pretekmo, ne, aktivacija, normalno trening, malo igre. Vsem pravzaprav
pri vseh trenerjih je zdaj že na poseben pa podoben način se dela in ja. Bo pa v soboto spet tekma. Soboto pa tekma spet, zdaj ko ni v sredo tudi, zdaj ko je sam sobota. Ok. Zdaj, ste imeli zelo podoben ritem tudi v Nemčiji, glede vsega skupaj, ker pa v Sloveniji zdaj mi je padlo predvsem to, da v Sloveniji ponovadi zdaj sobota tekma, nedela, regeneracija, ponedeljk prosto. Ne? Ste imeli, v Nemčiji ste imeli tudi podobno, ali kaj? Pa tudi zdaj v Moskvi je odvisno tudi, tudi kaj se trener odloči. Časih tudi imamo nedelo trening pa ponedeljk fraj, ker je tak prva dva dni po tekmi sta, je drugi dan še časih za ene hujško za prvi. Ne? In, prva dva dni po tekmi se bolj malo dela vedno, tako da pravzaprav odvisno tudi, kdaj prijemo domov po tekmi, ono, če da v nedeljo ali v ponedeljek, odvisno kje imamo. V Nemčiji smo pa trenirali tudi dvakrat na dan. Smo imeli treninge, še če posebej, če smo slabo tekmo imeli ali pa da smo manj odlaufali kot oni, smo imeli še hujši trening. Potem v torek pa v sredo. Ja. Ja. A imaš ti za tekmo kako svojo posebno rutino, že? Da si razvil ali, si, ali jo razvijaš ali ne vem, jo imaš že od 15. leta? Pa nima neke posebne fest. Muziko poslušam, ono, koncentriraš se na tekmo normalno, dve uri pred tekmo. Uporabljaš kakve tehnike, vizualizacija, kaj od tega? Ja, uporabljam, sem delal s psihologom daljšo obdobje, zdaj pravzaprav leto pa pol. Ne toliko intenzivno, ampak mi je pomagal veliko, vseeno imam neke videe, te slušne vaje neke, ko delaš dihalne tudi, pa vizualizacija tudi velika, normalno tudi pravzaprav časi niti ne veš, da delaš vizualizacijo, ampak ko se peleš na tekmo z busom, ti vedno pride neke akcije dobre v glavo, pa je pravzaprav to vizualizacija in si ti predstavljaš, kak bi moglo biti neke in normalno, pa dan pred tekmo ponavadi imam, ne, pred da grem spat, se malo umirim, pravzaprav sam, da se umirim samega sebe. Zdaj, ti imaš več težav, en dan pretekmo spatko, pa pol potekmo. Ma tudi dan pretekmo nimam, ampak ono, sam, da se malo umiriš, da veš, da se skoncentriraš na tekmo in koncentracija je najbolj pomembna pravzaprav in moraš biti z glavo na tekmi, to je to. Ok, se pravi, skrbiš tudi za razvoj svojega uma, ne samo za razvoj svojega telesa. Je treba. Zdaj, na začetku sem že omenil, ti si 22 let star, pa že imaš 25 naslopov tudi za reprezentanco. Za A reprezentanco govorimo, za mlajše jih imaš še nekaj zdrav, ne. Čeprav mlado reprezentanco si bolj ko nekaj preskočil, ne, imaš ne tri sam nastope, če se prav spomnim. Ja, nekaj imam, nekaj malega. Ne vem točno koliko, niti sam, ampak nekaj malega. Kak je pa sam ta občutek, rečemo, bil nastopati za A reprezentanco? Je to, lahko rečemo, še nivo više od, rečemo, tega, kar ti igraš v ruski ligi, ali lahko že rečemo, da je to tu nekje? A je to bolj primerljivo za Ligo prvakov? Ja, je nivo više. Nekak je drugače vse skupaj. Drugačen občutek čist. Ni. Vseeno, ko si ti v klubu, ne, meni je še teže nekak. Ne vem na kak način, ampak je težje. Vedno bilo mi igrati za reprezentanco, tudi v mlajših selekcijah. Je nivo više, kakorkoli gledaš. Ono, od začetka sploh sem imel probleme v reprezentanci in z igro se skupaj. Rabiš tudi, da se tam navadiš ljudi novih. Ono, neko svoje... Si občutil večjo breme, rečemo, pri napakah, pa si se bolj obremenjal s tem ali kaj drugega? Ja, tudi to. Vse skupaj, ono, novi ljudje, ono, nova je pač pravzaprav vse spet novo. Ne? In ti prideš tja, pa si pravzaprav en teden tam, pa te spet ni ono, dva meseca. Pa spet en teden, ko priješ na novo, tamle rabiš še toliko daljše obdobje, pravzaprav, da se navadiš na vse skupaj, ko prideš v klub, ko si pač priješ tja. Si en mesec mogoče še nekaj loviš, ampak si en mesec skozi tam, pa si vidiš hitro. Ne? V reprezentanci je to drugačne. Zdaj se počutim že super, naprimer. Sejeno, zdaj sta že 3 leti mimo, odkar sem prvič igral za reprezentanco. Pa si še vedno en najmlajših, ne? Ja, zdaj že super. Zdaj si Benja, hvala Bogu, odbival kaj. Ja, pa še te drugi so zdaj, Adam, pa zdaj jih je bilo veliko zadnje čase, še Veka, zdaj pa Timi, pa zdaj je prišla še malo mlajša generacija, zraven se imamo super, no, in
Sem res vesel, da so zdaj tudi oni malo se pridružili, ker prvi leta sem bil res bolj sam med mlajšimi in tako da ja, je drugač, je drug nivo in se veliko več tudi pričakuje mogoče v nekem obdobju. Kako pa ti doživljaš to himno, ko se začne igrati? Je to nek ta poseben občutek? Jaz sem na eni vdaje, sem rekel, ne, pač sem tudi sodeloval v teh mlajših reprezentancah, ne, pa ne 5 let. In vem, da vsakič, ko si doma, pa ko poslušaš reprezentant, pač himno, ko pač pred reprezentančnimi tekmami, je nekaj. Ampak ko si udeležen na nekem ne, kvalifikacijah za euro ali kaj tajega, ne, je pa občutek ali pa breme absolutno drugačno. Je kakorkoli pogledaš, normalno, da je. Gledaš te tekme, ko si mali, ono, smo navijali posod v Ljudskem vrtu, se spomnim večkrat, tudi v Stožicah sem bil, normalno, da ko si ti na igrišču, zdaj pa vedno pravzaprav pogledam pol na tribune, pa vidim kakega malega, ko je na tekmi, pa si predstavljaš časi, ko si ti tudi bil tam, ne, in je nekaj posebnega, normalno, vedno probaš najti nekega, danes ta gleda, ta mali fant, ko hoče enkrat tudi igrati za reprezentanco ali kakorkoli in ja, več stvari je, ko so posebnih, ko je posebnih. Zdaj si tudi v reprezentanci šel na centralnega branilca, ti tudi to bolj ustreza? Ja, mi pač osebno mislim, da lahko prijem na veliko večjo ravn na centralnem branilcu, ko pa bi lahko na vezistu. Ok, zdaj si že ene trikrat si omenil to veliko višjo raven. Glede na to, da si še, ko govorimo o nekih teh prime years, ne, ali pa najboljših letih, ne, tebi še manjka zagotovo ene 4-5 let, da priješ do tja. Kaj v tem trenutku ti delaš za to, da takrat verjetno se zavedaš, da so ti tista leta najboljša, ne, tam od 26 do nekje 32, 33, kaj ti delaš, da boš tam najboljši? Kaj vse vlagaš? Je to sam pač, da treniraš ali še je to kaj zraven? Ja, dobro vprašanje je to. Mogu bi še več verjetno, ko pa delam, čeprav že delam veliko ti je žal verjetno enkrat, če ne vložiš maksimuma v teh letih zdaj, kot sem ga pravzaprav na 3 leta, ko sem prej govoril v Šiški, vem, da sem vložil svoj maksimum, vem, da sem dal 100%. Tak zdaj, ko sem prašal, pa ne vem, zdaj ja sem, a zdaj dajem mogoče 100%, iskreno. Vseeno vem, da dajem velik, ampak ne vem, a dajem svojih 100%. Zdaj, da te malo umirim, ne. Vsako obdobje, verjetno, pač je nek, eno obdobje je, ko delaš korake naprej, eno obdobje je, ko malo mor stagnirati, ne, zato, da se telo pač navadi. To je tako, ko sem pač... Ja, res, pa da se navadiš spet na neko okolje, pa ko menjaš okolje, tu trabiš malo, da se navadiš, ne moreš skos pol, ko prideš nekam, no, vsaj... Rabiš vsaj pol leta, da se navadiš, da pa rečeš, a zdaj pa sem tule, zdaj pa lahko neki še več delam. Tako da zdaj v Moskvi pravzaprav vse delam veliko, delam 2 treninga pravzaprav na dan, plavam ful veliko, rad plavam in lahko bi pa še več, sam vem, da bi še lahko še več. Zdaj konkretno, jaz te konkretno vprašal, kaj ti meniš, da v smislu, ne vem, grajenja svojega telesa, ne, da lahko ti izboljšaš v naslednjih letih, ali pa da bi bilo dober, da bi izboljšal? Ja, jaz mislim, da bi lahko vsak delal 2 treninga na dan, ampak ne mislim intenzivna treninga, ampak delaš nekaj še zvečer, ne vem, greš na kolo, ko ti ne da nekaj velika, pa greš 20 minut na kolo, ko pravzaprav ni toliko fizično ti naporno, ampak vseeno ti da nekaj, ali saj za glavo meni, ne, vse mogoče fizično ni, ampak se ful boljš počutiš, če veš, da si narejal, ne vem, 2 treninga, pa si še nekaj za moč zvečer narejal za zgornji del, pa lahko, ne vem, tek, pa plavaš tudi lahko vsak dan več, naprimer, pa ti da nekaj, če ne drugega, samo v glavi, da se boljš počutiš, ampak verjamem tudi, da ti da nekaj fizično. Ampak imaš ti občutek, da bi, ne vem, lahko še kaj naredil na hitrosti ali pa na gibljivosti ali pa v razvoju neke te motoričnih sposobnosti, ki so
ključne, ne vem, na koordinaciji ali kaj tajega. Zdaj, koordinacijo ja, sred sezone, ampak ostale stvari, ne vem, hitrost, moč, pa verjetno zdaj, v tem mestu, ko si frajne. Zdaj, zato pa ravno smo, se pogovarjamo, ne, o kaj delati, ne vem, zdaj smo imeli, pač v daji noter smo imeli Domna Bremca, ne, trenutno sicer on dela v rokometu, ampak je ravno to on rekel, ne, ne vem, idealen čas za razvoj moči in posledično tudi hitrosti. Ne. Ja, zdaj, to je trenutno. Zdaj bi lahko največ naredil pravzaprav. Zdaj bi mogel delati za moč, za hitrost, za koordinacijo lahko delaš tudi kasneje. Koordinacijo lahko delaš, te vaje niso toliko, ne vplivajo toliko na tvoje telo, da jih ne bi mogel tudi sred sezone delati. Niso toliko naporne. Ja, ja niso toliko, te ne obremenijo toliko, ampak sred sezone so pa te stvari, ko sem jih prej govoril, da bi lahko mogel več delati. Ne toliko na moči, ker je zelo težko sred sezoni delati kaj, ker tvegaš po škodbo karkoli in lahko sam si delaš škodo, ne pridobiš kaj na tem. Kaj pa na tehnično-taktičnem delu, kje pa tu gledaš? Ok, v taktiki zagotovo ti bojo izkušnje nekaj dale, zapravo iščeš čim več tekem, dosti težkih tekem, tudi verjetno kvalitetnega sparing partnerja na treningu, da imaš za to, da te potiska, da ti greš na še korak više, ne? A kje vidiš, da imaš pa tu, rečemo, še prostora? Ja, naprimer, individualna analitika, da dobiš. To sem se pravzaprav že zmenil z enim, da bom delal. On ti dela samo tebe, naprimer, ti delaš celo ekipo po tekmi, ne? Delaš ti analizo s celo ekipo, ti ne gledaš sebe, kaj si ti delal na robe, ti gledaš 11 ljudi, ko na tekmi. Tako da tu je definitivno, da imaš ti svojo analizo tekme, da ti vidiš, kaj si ti na tekmi delal pravo, ampak 90 minut ti, ne 11 ljudi okrog. Tako da to definitivno je ena stvar, ki je lahko pomembna, je zelo pomembna in taktično ti on vse pravzaprav pol pove, kaj bi mogel neki akciji boljš narediti, kaj misli on, da je, ne vem, v tisti akciji, ne vem, ko sploh nisi kaj narobe naredil, ampak najboljša solucija, ne, ko ti ne, trener nikoli ne bo rekel, ja, to si pa narobe levo podal, ko bi mogel, ne vem, desno, pa bi on tam imel lepšo za predložek, lepšo šanco ali pa karkoli, ampak te stvari so pač malenkosti, ko delajo pol, malenkosti pa ločijo dan danes v futbalu, se vemo, koliko ljudi igra nogomet. Zdaj, če sem prav razumel, ti že imaš zdaj nekoga, ja, s katerim boš to delal in te že pripravlja na tak način, se pravi, da ti tudi, ne vem, reče, ne vem, tu ima slabo boke postavljene ali pa preblisi stav ali pa bolj drž razdaljo, v tem stilu. Ja, pa da ne izpadaš za brez veze, se ni vedno, da si ti agresivn, še posebej na, pač, na centralnem branilcu, ne, moraš pametno igrati časih, če ne boš prišel do žoge, da je nemogoče, no, pa da greš vseeno. Malenkosti so take, ko ker, pač. Ker meni je zanimivo, ne, da najboljši igravci, ne glede na šport, v katerem so se pač pojavljala, na, je, ni nujno bilo, da so bili najboljši atleti, ampak so imeli najboljše ali pa najkrajši čas skeniranja prostora in predvidevanja, kaj se bo dogajalo. Ne. To mi je bilo vedno fascinantno, da ne vem, kdorkoli je bil, je pač vedno prav čas, ali ukradil žogo, ali podal nekaj nekam, ali stekel v določen prostor, ki je bilo drugače, ali pa ki večina igralcev ne bi tega naredil. Ne. Ja, to ti pride s ponovitvami, ne. To ti ostane v glavi, ti že veš pravzaprav, preden da bo nekdo udaril žogo, kam bo šla ta žoga. Se vidiš postavitev noge, vidiš te malenkosti, mogoče je to tudi glavna razlika tistih, ki ne igra nogomet, pa tistih, ki igra nogomet. Se mogoče asi ni toliko fizično ali pa karkoli drugega. Je to, ko si ti že nekih stvari videl, ne vem, tisočkrat, ne vem, neko stvar, boš ti vedel, kam bo šla žoga, ali pa nekdo pa ne bo. Ne, in ti že sekundo prej stečeš nekam. Ja, to pa tudi dobiš z leti. Ne. Se večkrat, ko nekaj narediš, toliko še dobiš sekundo zravna, sekundo definitivno ne, no, ampak nekaj pomembnega časa pa definitivno. Ok, pa zdaj sam si že rekel, ne, tudi psihologom delaš, da pravi mentalno stabilnost ti je verjetno tudi ključna na takem nivoju, tako da to zdaj si rekel leto pa pol si že prej tudi uporabljal to? Psihologom sem delal, zdaj ne več toliko intenzivno, ko sem, zdaj malo manj, no, zdaj skoraj nič več, ne, no.
Kaj je rekel, da, da ne rabiš več, da si že na, na nivoju, ko ne rabiš? Ne, ne, to nikoli nisi. To nikoli nisi, definitivno, vedno, bi vedno rabil nekoga, ampak pač v nekem obdobju mogoče, ne vem, malo pozabiš enkrat, pa pol drugi še narediš, ali pa karkoli, ampak zdaj trenutno tudi nisem tolk, da bi pa zdaj rabo, ono, da bi zdaj rekel, ja, kura, zdaj pa moram z njim govoriti, ali pa karkoli, zdaj pač nekaj imam svojo rutino in zdaj nekaj nisem ful ven svojega comfort zona nikjer, da bi pa rabo neko pomoč in zdaj v tisto rutini mi je zdaj čisto ok, mi je super, se vrejo počutim in trenutno se mi zdi, da, da nisem tolk potreben tega dela. No, v nogometu. Ok. In zdaj, glede te psihologije, daj mi povej, koliko je naporno igrati pred enimi takimi navijači, kot so CSKA, kjer pričakujejo, da se vsaka tekma zmaga? Pa naporno je, če daš ti vedno 100%, ne, ali pa da oni vidijo, da se ti vseeno si dal vse od sebe. Se pravi, so hvaležna publika. Ja, če oni so, vidijo, so. Da ti si se boril in si dal vse od sebe, ne glede na to, da si izgubil. Ja, nisi tisti, ko bi sam rezultat pogledali, pa bi rekli, ja, pa bi šimfali vse. Ja. Niso teksto res super navijači, moram reči, ono, tudi ko nam ne gre, nikoli niso preveč kritični, ali pa kakorkoli, in so vedno za nami. In, tisto jih bolj moti, normalno teko vsakega, se mi zdi. Tiste prave navijače bo vedno to motilo, da ni 100% nekdo dal, ne pa da je izgubil ali pa karkoli. Da ni skočil pa klizno, pa da se ni boril, ne? Ja, pa da je podal levo, ne desno. Kaj gleda pa po Moskvi naslednji dan, ko zgubiš tekmo, kako derbi s kakim mestnim rivalom? A Moskva je tako velika, da to pa ni problem. A ni težav? Je preveliko, da bi bilo s tem problem. Se ti še ni zgodil, da bi šel pol naslednji dan v kako trgovino, pa ne, bi ti ne. Tam en na ulici začel, ni kaj si včeri delal, ni bilo ok. Ne, pa tudi ne vem, če bi šel, če bi te izgubili. Se ne bi počutil za kak shopping ali pa za restauracijo, če bi še slabo odigrali. Pa so Nemci bolj divji navijači, ko so Rusi? To pa težko rečem, ko je bila korona lani skos. Lani niso, so bili na dveh tekmah mogoče. Si imel prazne tribune? Skos, ja, celo sezono. Ok, imaš kakje posebne anekdote iz te Rusije, ki je nam vse en precej davč, tudi kar neka solidna ekipa Slovencev ste gor v Ruski ligi, no? Se kaj dobivate, imate kakje mesečne druženja? Ne, to težko je, tako smo razpršeni po celem. Zdaj je Stojinovič Nedule, zdaj pri, v Moskvi isto v Himkiju, z njim se dobivamo, ampak zdaj se vidimo, ampak drugač pa težko, tako se noben ne more kar potovati, za en dan ziha ne prideš nekam v Moskvo ali pa z Ufe ali pa kjerkoli. Da nismo toliko, no, sem imel skost, da so Hrvata, ko smo se res super se razumemo, no, še vedno se je bilo res, da sem imel tudi to s tem srečo, ne, ker v Hanoverju pravzaprav vse eno leto nisem z nobenim tako, no, ful razumel še korona, bila, vsi so imeli bolj familije, noben ni bil pravzaprav glih. So bili mojih let, ampak so imeli že ful resne punce, si ono, uženjeni že z otroci, tako da nisem imel neke družbe tule v Moskvi, pa moram reči, da mi nikoli ni bilo dolg cajt in se nikoli nisem tako samega počutil, kot pa pravzaprav v Nemčiji. Pa ti je tudi mesto všeč kot tako? Ja, mesto je super. Vsem pravzaprav, ko pridejo, so presenečeni in Moskva je res eno izmed lepših mest, definitivno. Tudi urejeno pa tako. Ja, čisto mesto to, da nikjer v Evropi ni čistejšega mesta, kot pa je Kopa Mosk. Ok, ne, res, se pravi, ni nobenih posebnih anekdocij, razen tega, da si enkrat na Ligo prvako mogel pol po tekmi zaradi vize 4 ure, če 5 na letališče. Ja, pa vse so se zgodile tudi stvari, ampak to je bilo ena izmed teh. Ja. Enkrat nam je tudi bencina zmanjkala s tem Hrvatom, ko smo se skupaj vozila, bo smo mogli avto tišati malo. Je, takih stvari, se zgodi ovak stvari v 3 letih. Ok, kaj bi ti rekel, z igravci, ki si igral,
če bi šel po igralnih mestih, kjer bi ti bila naj, kjer so bili najboljši tisti, s katerimi si igral do zdaj? Oh. To bi mogel pred tem reči, da bi si lahko napisal do ali nekaj. A, dober, sej bo, ne bo vedno žaljen, po mojem. Zdaj na gol skoraj vema, kjer ga boš dal, ne? Ja, dobro, ja, to ne smemo niti, to nema niti rekla, da ne vedoviš. Ne, a zdaj tudi, a nisi sam rekel proti? Ne, s katerimi si ti igral. A s katerimi sem jaz igral? Ja, čeprav okay. Zdaj na golo imaš ker, imaš lepo konkurenco, ne. To ne mreš pa rekel, ne bomo preveri. Sej jame bo jaz. Ja, zlagat pa tudi ne moram. Veš kaj, Rusi pa ne bojo poslušali tega. Ja, ne, normalno, da je se tu ni vprašanje, da se preko Jana ne, ne, če bi sploh laskom šel na svetu, ne, tako da definitivno on. Na desnem beku tudi je Mario Fernandez top igralec, res za Real Madrid, ima ruski pas v zveže in on je res isto zelo, zelo dober. No. Na štoper bi dal Mihana, je zelo vredno mi skože in pa divijeva tega. Na drugem si ti, ne? Aha, moram, ne, sebe nem dal. Pa imel sem še enega Brazilca, BK, koji je v Udineze, on je tudi super, super branilc. Levi bek je dal Joko, ker je res to poseba. Mi je pomagal največ, ko sem prišel reprezentanco, ko sem rabil. Tako da tam je on njega. Naveziste koga, ne, naveziste Vlašiča, 100%, on je en izmed boljših igralcev, s katerimi sem igral do zdaj, čeprav sem še ne 4 leta igral, ne, ampak... Ampak si ker zanimivo zadevo že naredil, no, tako da. Ne, pa Trifa bi dal mogoče iz Velenja, čeprav ne moreš primerjati, ampak tako, ono, kjeri so mi najbolj pri srcu mogoče, ono, stali, tako je. On je tudi vedno bil tak pozitivna oseba in tudi je veliko karjero naredil, se mi zdi v slovenskem nogometu, čeprav nikoli ni kam ven šel, ampak je res tudi tehnično en izmed boljših igralcev, se mi pač manjka mu malo mogoče drugih stvari, ampak je pa to vedno je pa res bil na visokem nivoju tehnično in do koga bi še kaj. Kam boš na Viger dal? Dobro, jo je na eno, to ni vprašanje sploh. Na drugega, tega Čidera je Džuke, ko imam vzel v CSKA, on je top igralec, pa bo po mojem tudi še naredil, kako je res dober transfer, ker je res vrhunski. Pa Špico, koga bi še Špico. Benja še ne bom rekel, ko je še premlad, ampak ima tudi vse, da bo res vrhunski igralec. Trenutno pa Špokija bi dal, Špokija tudi, čeprav se mu nekaj mogoče ni najbolj poklopilo neke stvari, ima tudi... Ma, trenutno ima dobro del sezone. Zemo pa res super gre, ja, tako da CSKA, nam pa vedno neka špica malo manjka. Ne? A ga boš prepelal, kaj? CSKA, mogli bo še enega prepelati. Se nema jih je bilo, se nisem še dal najst, ne, en mi še manjka. En ti še manjka, ja, eno pa dal se ga še lahko najdeš. Pa Beriča bom rekel. Tako Berič je bil pa tudi drugi človek, ko mi je najbolj pomagal v reprezentanciji, ko sem prišel, pa je res podcenjen tule v slovenskem nogometu, kako karjero je naredil, to je definitivno in nikoli ni dobil neke prave šance reprezentance, ko si jo je zihar zaslužil. No, Robija imamo tudi enega od naslednjih, tako da smo tudi zmenjena že. Ok, dej mi reči, kaj bi ti svetoval še mladim igralcem? Kljub temu, da si ti mlad, ampak si že vse en član, glede na to, da si ti nekaj naredil prav na svoje poti do sem, ne? Ja, to gliko smo se prej pogovarjali, da morajo dati 100% nekaj, kar želijo delati. Če to nogomet, moraš dati 100% in nikoli ti ne smeni v zadnji biti v glavi. Tako si me danes ti presenečil, zdaj vprašanjem, ono, pa mogoče sem zdaj vedel, da ne mogoče trenutno... Nisem na 100%, ne, ampak če hočeš biti na takim nivoju in toliko nogometašo, ko je zdaj na svetu, ko si želi to,
moraš dati 100% v vsakem trenutku. Ok, kjer v ligo si pa ti najbolj želiš igrati, glede na to, da rečemo, da je Ruska vsem po klasi druga od, vemo, kjerih pet lig je najmočnejših, ne? Kje, se, kje bi ti najrajši igral? Ja, ne vem, cilj mi je bil vedno ono Premier liga. Vseeno je najboljša liga na svetu, najbolj gledana in verjetno je pa vsakemu nogometašu trenutno zdaj, ko bi si želel biti na najvišji ravni, je to Premier liga, ne? In, ker je vseeno, no, po mojem mnenju je na drugem nivoju, ko pa tudi vse ostale štiri. Meni je zanimivo, Premier liga je prvi del mi je zanimivo iz vidika trenerskega kadra, ne? Ko gledamo, kaj vse je trenutno v Premier ligi od trenerjev, drugo pa zagotovo tudi kak nogometi glav, ne glede na to, a je prvi, a je drugi, a je 20. na lestvici. Je zanimivo vedno, kar ga gledaš 19. pa 20. je dobro, je zanimiva tekma in je nekaj posebnega tam tudi nogometna kultura in se skup. Mi je pa žal tudi le res lani, da ni bilo ljudi v Nemčiji, ko sem bil, no, da ne doživiš tega. Ker da bi eno, tudi tam, ja. Zanimiva, po moje je zelo zanimiva ta navijaška kultura, kjer ni teh specifičnih navijaških skupin, ane, so jih pač precej zreducirali, ampak ne vem, tudi ko sem jaz, kadarkoli sem šel na tekmo, pač štadion navija, ne, in štadion drži stvari, tako da jaz upam, da bo čim manj zaprti še za naprej, no. Ok, Jaka, bi še kaj posebej rekel, da smo pozabila, mislim, da smo bila kar izčrpna, gremo proti koncu tekme. Ja, ne vem, mislim, da smo šla vse čez, tudi nija kaj še za dodatki, tako da. Tako da, kljub temu, da si šel nazaj na štoperja, smo po moje dost golo zabila, no, ja. Ne bi še kakega se ne bi branil, sploh v reprezentanci, tako da, tam je treba še kakega dati, nisem še nobenega. Dobre, tu boš tudi na naslednjih dveh letih ali pa treh še malo naredil, kaj več na skoko pa na efikasnosti tako udarca z glavo. Tako je. To je naslednji cilj. Ja, pa kako bombo 40, ti kome, ali pa je. Ok, dobro. Ful ti hvala, da si bil moj gost, tako da ti res želim, da prvo, da boš zdrav, ker vemo, da to je osnova, da lahko napreduješ, ne, in drugo, da boš imel naprej dobro sezono na centralnem branilcu, pa da se ti normalno počasi poklopijo stvari, da greš v tisto smer, ko bi tudi sam rad želel. Hvala tudi tebi. In sem poslušalcem srečno novo leto. Da bo predvsem zdravo. Tako je. Ok, pa piskamo koncu daje. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Celotna ekipa oddaje iz Centra v gol se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneInu, YouTubeu, lahko pa pobrskate po svoje najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če se vam oddaja všeč, vas vabimo, da nasledite in šečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In seveda, spremljate nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev oddaj in vabim vas, da pod oddajo oddate komentarje in nam s povratnimi informacijami še pomagate, da bo oddaja še boljša. Hvala in se slišimo naslednji petek, uživajte še naprej in lepo zdrav vsem.